Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Tokratni bonbon za bonton prihaja v obliki celostne podobe. Kaj pravzaprav pomeni ta besedna zveza, celostna podoba in kaj vse spada v ta sklop, ko govorimo o poslovnem okolju. Seveda imam tu v mislih tako človeka, zaposlenega v nekem poslovnem okolju, kot tudi prostor, se pravi to, kjer dela. In oboje skupaj stvori celostno podobo, ki je izjemno pomembna za vsakega prišleka. Naj bo to stranka, torej kupec, naj bo to naš poslovni partner ali kdorkoli drug, ki prihaja v naš poslovni prostor, v naše poslovno okolje in si na podlagi te podobe, ki jo kažemo, torej tako ljudje, tako zaposleni kot to, kjer smo, kjer delamo, ustvarja ta oseba o nas. In tukaj namig, kako se na to pripraviti oziroma na kaj vse moramo biti pri tem pozorni, kajti včasih morda niti ne pomislimo, kaj vse spada pod tako imenovano celostno podobo. No pa če najprej skočimo v domače, se pravi zasebno družinsko okolje. Tudi tam, ko se recimo dva poročita, ne, imamo zdaj v mislih ženina in nevesto, sta usklajena, torej se trudita, da sta usklajena. Seveda tudi besedno, tudi glede obnašanja, ampak tisto, kar je pa najprej drugim vidno, pa je ta zunanja podoba. Torej v tem konkretnem primeru seveda obleka. Ali se ujemata njuni oblačili, seveda za to lahko poskrbita sama, lahko stilisti, ampak to je tisto, kar že nadaleč preden jo slišimo, se pogovarjamo z njima, opazimo, o, sta lepo usklajena, njena obleka, morda njegov suknjič, njegova kravata, barve, kroj, stil in tako naprej. Potem, če pogledamo še en tak, bom rekla domači primer, birma, spet družina usklajena, se potrudite, da vse to, kar oblečete, nekako paše skupaj, morda celo iz tega naredite lahko neko zgodbo. Potem še en tak primer, zdaj so bili zelo aktualni maturantski plesi, pa spet plesalec in plesalka, ali morda cela družina otroka, ki pride na ta maturantski ples in spet gledamo, o, kako je pa ta družina lepo usklajena, kako je poskrbela za celostno podobo, rečemo. In to je tisto, kar je pomembno, torej ne samo v zasebnem okolju in si na podlagi tega ustvarjajo drugi mnenje o nas, ampak torej tudi o poslovnem okolju. Še nekaj, pri domačem okolju prav tako, gredice, rože, vrtovi okrog hiše, skratka to, kar je okrog hiše, spet je usklajeno s hišo, s stilom gradnje, z morda barvo, fasade in tako naprej. In tudi v poslovnem okolju je torej tako. Pomembno je, da se že na ta način, torej s tako imenovano nebesedno govorico, vidi, o, če prihajamo trije na sestanek, ti so pa iz istega podjetja. Če jih pač na sestanek prihaja več in mi nekdo, ki nas ne pozna, ki ni obremenjen z nami, recimo ta gostitelj, ker prvič k njemu prihajamo, prihajamo pa iz treh okoli poslovnih, bi lahko na podlagi naše te zunanje celostne podobe, če seveda je ustrezna, če je primerna, popredalčka oziroma si mislil, a, ti trije prihajajo iz istega podjetja, ta dva iz istega drugega, ti štirje spet iz drugega. Torej, kaj to pomeni? Ni to vedno uniforma, seveda v nekih okoljih tudi je, ne? In tam je potem to logično, ker je ta uniforma predpisana. Ampak tudi, ko mi prihajamo v neko poslovno okolje, recimo na sestanek iz istega podjetja, poskrbimo za to našo celostno podobo. Kaj konkretno to pomeni? Seveda se tukaj ne bomo usklajevali, da se razumemo, če sta moški, ženska sodelavca, da bo njegova barva kravate usklajena z njenim krilom in tako naprej. Ampak tukaj imam pa potem v mislih to, ko pridemo v prostor, recimo v pisarno, sejno sobo in sedemo za mizo in potem iz torbe potegnemo na primer rokovnik, torej nekaj, kamor bomo zapisovali dognanja, ideje, dogovore in tako naprej. Čisto drugače je, če je to usklajeno. Če so vsi ti rokovniki
uporabniki, nas, ki smo iz istega podjetja, z našim logotipom oziroma vsaj z istim, tudi če to ni naš nek reklamni, ampak vsaj, da je isti, ne pa, da imamo kar vsak malo po svoje, en na listek piše, ki ga je strgal iz veska, nekdo na rokovnik, nekdo pa na rokovnik, na katerem je logotip celo našega podjetja, kar mimo grede, kot sem rekla, je najlepše. Potem so tudi sestavni del te celostne podobe, o kateri ravno kar govorim, tudi pisala, mape, lahko tudi torbe za računalnik oziroma tablico in tako naprej. In vse to je tisto, kar je že sestavni del oziroma pomemben kamenček v tem mozaiku, imenovanem celostna podoba neke organizacije. To lahko zapeljete zgodbo skozi prav ves svoj pisarniški material, kot sem rekla, lahko je to torba že, lahko je rokovnik, lahko so svinčniki, ki so usklajeni z vašim podjetjem, odvisno z čim se ukvarjate, kazalke za knjige, potem jaz imam tule, ker je pač to eno od mojih področij, tudi držalo za torbe pri mizi, ko gremo na poslovno kosilo, recimo, oziroma poslovni obed, potem mape, ki so spet usklajene. Torej, pomembno je, da je vse to nekako povezano v neko skupno zgodbo našega podjetja in to lahko seveda tudi marketinško zelo dobro izkoristite, kajti na tem svojem materialu pri pomočkih, ki so del celostne podobe, imate tudi svoje kontaktne podatke zapisane, še več, imate tudi lahko vizijo oziroma poslanstvo podjetja, v katerem delate in verjemite, preden pride do nekih resnih pogovorov, si ta vaš sogovornik, morda morebitni poslovni partner, že na podlagi tega ustvarja mnenje o vas, o vašem odnosu do dela, o vaši odgovornosti, morda zavzetosti, predvsem pa kulturi vedenja in kulturi dialoga oziroma pogovarjanja. Zato en dober namig ne stane veliko, več kot v tem fizičnem smislu vse to, kar sem zdaj omenila, več stane ideja. Kaj narediti, kako narediti, da se bo to skladalo z vašo organizacijo, z vašim podjetjem, potem pa je pomembno seveda, da to tudi uporabljajo, nosijo seboj ljudje in da znajo s tem rokovati oziroma tudi samozavestno predstavljati podjetje, v katerem delajo. Toliko v današnjem bombonu za bonton. Želim vam lep majski teden in se vidimo znova čez 7 dni. Srečno!